nama bi verjel, če ti rečeva, da obstaja živilo, ki zmanjšuje možnost za nastanek raka na dojki, odpravlja probleme s kožo, kot so akne, rdečica. Ja, pomaga pri problemih s povečano prostato tako dobro kot zdravila, znižuje holesterol in trigliceride v krvi, pomaga uravnavati nivoje krvnega sladkorja in krvnega pritiska in je prava zakladnica hranil, ki jih potrebujemo za zdravo življenje. Poleg tega pa ti zanj ne bo treba odšteti niti 10 evrov na letni ravni in najdeš ga čisto v vsaki trgovini. Skoraj prelepo, da bilo res, kaj ne? Ampak ostani z nama, ker ti ta epizoda bo super! Rene in Gala tukaj iz Go Build Yourself in danes bomo govorili o tem super živilu, v katerem smo ti že prej nekaj namihala. Tako. In res obstaja tako živilo, ki ti lahko ful pomaga pri marsikšni težavi in ga dobiš v čisto vsaki trgovini in je v bistvu popolnoma naravno. Ne bomo uporabljali besedice naravno, ne? Ampak to smo rekla za nalašč, se pravi, to živilo, to super živilo so lanena semena. Najbolj si o njih že veliko slišal oziroma slišala, ja, in zato bova med dva šla kar na njihove lastnosti in v bistvu še preden začneva bi rada ti povedala, kako oziroma kateri vir je najboljši. Se pravi, mogoče si slišal že za laneno olje in lanena semena. No, med dva ti priporočava, da uživaš lanena semena raje kot laneno olje, saj boš z lanenim oljem vrgo veliko, se pravi, hranilnih snovi stran, ki jih lanena semena vsebujejo. Tako da recimo, če uživaš olje, ne zaužiješ raznih, se pravi, koristnih sestavin, kot so beljakovine, kot so vlaknine, kot so linjani, baker, cink, magnezija in tako naprej še veliko ostalih sestavin, ki so zelo pomembne za tvoje telo in zelo pomembne za tvoje zdravje. No, sedaj, ko smo to dali čez, lahko gremo še na ostale, se pravi, še na ostale pozitivne lastnosti. Tako, ki jih prinašajo lanena semena. In bomo šli kar lepo po vrsti. Jaz, ko imaš samo pozitivne lastnosti, mi dva sva bila presenečena, ko sva začela brati študije, sva gledala. Tako da dejansko gremo, rečemo, po vrsti, tako ko sva si nekako zadala, da bo lažje razumeti. Kako si lahko pomagamo z lanenimi semeni? Mleta lanena semena lahko uporabimo kot nadomestek jajc. Ena žlica mletih lanenih semen pomešamo s tremi žlicami vode in nekako nadomesti eno jajce. Tako, dobimo eno tako dobro povezovalno zmes. Povezovalno zmes, ja. Tako je. Zdravo, za razliko od jajc, ki ima ravno nasprotne učinke od lanenih semen, ki smo jih prej našteli. Tako. Tako da dobiš eno tako super zdravo povezovalc snovi. Tako, ja. Ja. Druga stvar, ki jo lanena semena ponujejo za nas, izboljšajo, bo tudi lahko Gala kar povedla. Tako je, zelo pomembno za nas ženske in sicer laneno seme nam pomaga zniževati estrogen v našem telesu in sicer to je zelo pomembno, kajti s tem, ko zmanjša estrogen v našem telesu, smo manj podvržene raku na dojki. Tako, v bistvu laneno seme ti podaljša se pravi ciklus, menstrualni, celoten ciklus za približno kakšen dan. Se pravi, to pomeni, kot je rekla Gala, manj estrogena in manj možnosti za tveganje raka na dojki. Tudi če si moški, prinašala eno semo tudi zate dosti pozitivnih lastnosti, kot smo rekli že prej. Ja, se pravi, če moški uživamo laneno seme vsak dan, deluje pri povečani prostati enako dobro kot zdravila. S tem pozitivnim učinkom, da laneno seme za razliko zdravil ne prinaša, se pravi, vseh negativnih lastnosti, stranskih učinkov, ki jih imajo zdravila, naprimer glavoboli, driske in tako naprej. Laneno seme ima tudi neke svoje stranske učinke, ampak so te dosti bolj pozitivni. Pozitivni. Tako kot smo rekli že prej, ne? Znižuje holesterol, pomaga uravnavati krvni pritisk, krvni tlak in tako naprej. Tako da laneno seme ima tudi pozitivne lastnosti, ampak tudi stranske učinke, ampak pozitivne. Zelo pozitivne. Bonus dobiš zraven, ja.
In se pravi, lanjeno seme je tudi zelo, zelo dobro za kožo. Kožo, tako, tako je. Tako kot je rekla Gala. Jaz sem vedno imela probleme s kožo, žal, tudi zaradi tega, ker imam določene prebavne težave, kronične. In zdaj, ko sva prebrala študijo o lanenem semenu, sem ga začela dodajati v moj vsakdan. In meni mi se danes res izboljšala koža, bomo videli zdaj naprej, ampak jaz bom itak obdržala, ker kot bi se slišali zdaj naprej, kaj še, kakšne pozitivne vse lastnosti imajo lanena semena, zaradi tega jo bom držala v mojemu jedilniku. Ja, seveda, itak Gala lanene semena uživa že en čas, tu ni zdaj od včera. Seveda, ne? En čas, ja. Mislim, in tudi recimo ti in v raziskavah, kakor so gledali, se pravi, so po 3 mesecih pri ženskah naredili, se pravi, raziskavo, ene ženske so dali laneno olje, ene ženske so dali olje žafrana in ugotovili so, da v tej skupini, kjer so ženske pile vsak dan pol žličke lanenega olja, se pravi, tu pomeni približno ena žlica, velika ena žlica in pol lanenih semen na dan, so tiste ženske, ki so uživale, se pravi, laneno olje, imele dosti bolj izboljšano, se pravi, kožno barijero, se pravi, koža je bila dosti bolj zaščitena, ja. Manjša rdečica, manj občutljiva, manj luskasta, bolj hladka, bolj nežna, se pravi, bolje hidrirana. Tako da veliko, vse te pozitivne lastnosti so, se pravi, opazili pri skupini žensk, ki so jedle, se pravi, laneno olje, pri drugi skupini, ki so uživale olje žafrana, pa teh lastnosti niso opazili. Tako da, zakaj ne bi tudi ti dal oziroma dala možnosti lanenemu semenu, da tvojo kožo nekako nahrani od znotraj, namesto da nase mečeš kreme in razne losjone, mogoče bo tudi tebi laneno seme pomagalo do tako boljše kože. Yeah. Ja? Se pravi, ko vidimo zdaj, koliko pozitivnih lastnosti ima laneno seme, ja? In kako v bistvu ga dobimo skoraj zastojn v trgovini, ne? En kilo, ko šta, ne vem, 1,5 € in ga imaš za kar precej časa. Tako da mi dva ti priporočava, da uživaš 2 zvrhani žlici, se pravi jušni žlici, ja, lanenega semena, zmletega lanenega semena dnevno. Važno je, da je laneno seme. Zmleto. Mora biti zmleto, ja. In če, in vsak slučaj bi jaz rekla, 3 jedilne žlice, če si češ zagotoviti pravšnji vnos omega 3. Tako, ja. Če si želiš z lanenim semenom zagotoviti dovolj ALA maščobne kisline, iz katere se bojo potem tvorili EPA in DHA maščobne kisline, ki jih naše telo nujno potrebuje za zdravo delovanje, se pravi za možgane in tako naprej, ja. Se pravi, z lanenim semenom lahko neseš dovolj omega 3 maščobnih kislin, samo ga moraš tudi dovolj pojesti. Mi dva zato priporočava 3 zvrhane žlice jušne na dan lanenega semena in tudi tu boš imel oziroma imela pokrito. Ja, dejansko, ko smo zdaj slišali, laneno seme je res samo super živilo, ki stane zelo malo in ki se dejansko vsi lahko prvoščimo. Tako je, ko smo rekla, glavna stvar, glavni trik, ki ga moraš vedeti, je to, da laneno seme zmeleš, lahko uporabljaš multipraktik, kavni mlinček, kar ti bolj paše, ja, in s to laneno seme zmeleš, ga spraviš v neko posodo, ga daš v hladilnik in lahko ti stoji tudi cel mesec tam brez problema in ti ga vsak dan lepo ješ. In to je to v bistvu od lanenega semena. Za več informacij, dejte si prebrati naš blog, ki ga bomo zlinkali tukaj od spodaj po tem video, ki tam piše več stvari. Tudi ideja, kako lahko uporabiti to laneno seme, ki je tako za pojest, kako si popestriti. In ja, danes bomo malo bolj kratka, ne? In dejte si prebrati, vam toplo priporočava, da se pogledate danes blog. In, tako, ko je rekla Gala, link je spoda pod tem videom, vse boš imel lepo še tam zapisano, mogoče ti bo lažje predstavljivo več idej ali kakorkoli. In naslednji korak, ki ti zadaj ostane je, da če ti je bil ta video všeč, stisneš spoda en like, ga deliš še s kom drugim, ki mu želiš olajšati življenje, če ima probleme mogoče s prostato, z raznimi, z holesterolom, s trigliceridi, ženskimi hormoni, in tako naprej, ja. s kožo, podeli s počutjem nasploh, ta video, ja, in mogoče bo tudi njemu olajšil življenje. Kdo si ne bi želel boljša življenja, manj holesterola, manj trigliceridov, lepše kože, skratka boljšega življenja. Mislim,
Da bi si želeli kar vsi. Vsak. Ne? Tako da, se pravi, lajki ta video, če ti je bil všeč, če ti je dal kakšno informacijo, deli ga še s kom drugim. In naslednji korak, ki ga moraš zdaj narediti, je, da odhitiš v najbližjo trgovino in kupiš svoje lanena sema, jih zmelješ in jih uživaš vsak dan. Tako. Tako, po določenem času nam lahko tudi pod tem videom, če se boš spomnil, pustiš kakšno informacijo. Če se boš spomnila. Tako, če ti je laneno seme kaj pomagalo, ti kaj izboljšalo življenje. Če ga že uporabljaš slučajno, ne? Ker lahko tudi, že uporabljaš. Ja. Ja. Kako se ti zdi, kaj praviš, mogoče imaš kakšno vprašanje za nas, pusti spoda v komentarju in se vidimo v naslednjem videu. Bodi fajn do takrat. Čau!